Ja, Nadja Ogrinc nam bo povedala več o tem. Gre za precej nežno tehniko, lahko rečemo, ne? Kakšna je skrivnost tega dotikanja na glavi? Igor se je kar umaknil, tako da ne vem, verjetno je treba še kakšen drug pristop, ne, terapevtski. Če ni bilo še kave danes, tako da sem še malo grampi. Ja, Access Bars je v bistvu res nežna tehnika. Gre za 32 točk na glavi, ki se izvajajo z nežnim dotikom. Ta tehnika je bila v bistvu skanalizirana. Gary Douglas je to tehniko kanaliziral leta 1990 in rekel je, da je prejel zavedanje, da vsaka glava, vsaka človeška glava je izoblikovana in ima teh 32 točk. Vdolbinice so ali pa ploščice in če jih samo nežno aktiviramo, dejansko začnemo raztapljati to matrico, v katero smo ujeti. Začnejo se raztapljati misli, občutki, čustva, ki nas v bistvu omejujejo, da bi mi lahko svobodno delovali in imeli to lahkotnost in radost na vseh področjih v življenju. Tako da, Sliši se tako preprosto, zakaj pa tega potem ne izvajamo kar vsi, zakaj ta tehnika ni tako zelo razširjena. Se lahko pomagamo sami, recimo, če nas vi naučite določenih dotikov, lahko to izvajamo doma in se potem rešimo vseh čustvenih in pa drugih blokad. Ja, v bistvu jaz si tudi želim, da bi to tehniko poznali vsi, zato že zadnjih 7 let, v bistvu že 10 let poznam to tehniko, ampak zadnjih 7 let sem pa posvečena temu, da izobražujem ljudi in v bistvu razširjam to informacijo, ker si tudi jaz želim, da bi vsaka družina vedla za to metodo, ne? Ker dotik je nekaj tako najbolj osnovnega, kar v bistvu se vidi že čisto pri dojenčkih, ne? Ki pač brez dotika niti ne bi mogli preživeti. Ne? To je pa še potem poseben dotik, ki je v bistvu brez sodbe. Ne? Ljudje se z leti vedno manj dotikamo, a ne, otroke še vsak crta pa to, a ne, z leti pa se v bistvu vedno manj dotikamo iz te prisotnosti. To pomeni brez nekega naboja. A ne, tudi če je pozitivna sodba, je še zmer nek naboj. In pri barsih je dotik vedno brez sodbe. Zato je meni je ful zanimivo, kako dobim človeka na terapijo, prav telo se odpre, ker mogoče že 50 let ali pa 30 let se ga nihče ni dotaknil na ta način. In ta dotik se avtomatsko zgodi pri barsih, a ne, ker se začne v možganih dogajati razelektritev, ki v bistvu sprošča ves naboj, ki je shranjen v možganih in ki ga povzročajo misli, občutki in čustva. Ja, ta tehnika je zelo enostavna. Načeloma se jo nauči na enodnevni delavnici, zato ker gre vsem za 32 točk in je pač potreben nek proces učenja, ampak vsem to je en dan, a ne, enodnevna delavnica je to, ki se jo lahko vsak udeleži in nobenega v bistvu predznanja potrebnega ali karkoli. Tudi otroci so dobrodošli zraven, do 15. leta imajo delavnico popolnoma brezplačno. Ta tehnika je razširjena drugače v 190 državah celega sveta. Jaz se redno v bistvu tudi izobražujem po tujini in srečujem ljudi, ki v bistvu porabljajo to tehniko in res skoraj lahko rečem, da ni stvari, ki se je ne da v bistvu spremeniti z barsi. In rešiti. In rešiti, ja. Rešujete kaj? Zdravstvene težave, psihične, kaj drugega? Barsi delujejo tako, da dvigujejo naše zavedanje in naše telo ima svoje zavedanje in dejansko dvigujejo zavedanje našega telesa. Naše telo je toliko inteligentno, da v bistvu lahko samo spremeni in pozdravi karkoli. Tako dejansko se z barsi 32 točke, a ne, ki vključujejo praktično čisto vsa področja našega življenja, v bistvu pa niti ne rabiš imeti težave, da se izbereš izkusiti barsi ali pa priti na terapijo. A ne, ker je čisto vsakega vrne v neko stanje lahkotnosti, a ne, malo v bistvu nam razplete te v bistvu koncepte, v katere smo ujeti, ker mi ful naučeno živimo, a ne, mi se naučimo, tudi naš radost je v resnici osnovno stanje vsakega od nas, a ne. Ker če vam zbrišem spomin, ne morata biti žalostna. A ne, če pozabimo vse, kar smo se odločili, da nam manjka, kjere diagnoze imamo, kaj je narobe z nami, potem ne moramo biti žalostni. In v bistvu barsi... A bi rad kaj izbrisal? Kakšno čustvo? Ne. Si mogoče kaj priklical v življenje? Ker ena točka na glavi je tudi za denar, ne? Ja, tudi za denar je točka. In prav na tej točki se v bistvu brišejo vsa prepričanja, ki jih mi imamo v denarju. Ker v osnovi je tudi denar samo energija in ni ga v pomankanju. Mi imamo pa koncepte, prihajam iz revne družine, v bistvu za denar je treba garati, polne enih laži poberemo od okolice, denar ne pride z lahkoto, treba se fejst matrati. In to so vse neka prepričanja. Če bi otroka drugače prepričali, sem 100%, da bi v bistvu tudi imel čisto drugačno finančno realnost. Ker veliko kopiramo starše. Najbolj podoben odnos imamo staršem pa okolici, o kateri smo odraščali. In dejansko z barsi lahko ta prepričanja razelektrimo. In spreminjamo možgansko valovanje, kar je tudi znanstveno dokazano, strani ameriškega
do znanega nevrologa, dr. Fanina, ki je meril v bistvu možgansko valovanje med samo terapijo in so bili v bistvu vsi nevrologi totalno fascinirani, kako lahko tako nežen dotik, a ne, tako globinsko sprosti in v 10 minutah vsak pade v to stanje, a ne, kar je zelo težko dosegljivo. Ne vem, to lahko rabiš leta vaje meditacije, da prideš v tako globoko teta stanje, kot z barsi in s tem dotikom. Pride vsak instantno. Meni se še ni zgodil v tolikih letih, pa naredila sem več kot 2000 terapij, pa sem nehala šteta, ne, da se pač nekdo ne bi sprostil oziroma pač... Te točke, recimo zdaj, o katerih govorimo, imenujete jih barsi, vidimo tudi na fotografiji, 32 jih je. Mogoče bi nam lahko pokazali, ne, kje so tiste najbolj enostavne, da se mogoče tudi mi sami lahko doma prikličemo več zdravja, več zadovoljstva, več sproščenosti. In glede na to, da je priporočljivo, da se teh točk dotika drug, ne, je večji učinek, kot če se jih sami. Suzana, izvoli. Ja, ja. Ti imaš slabo mnenje o denarju, recimo. Ja, v bistvu, barse si dejo... Več denarja, ne? Danes bomo mogoče res aktivirali to, kaj to pomeni. Recimo, bom šla kupit, oziroma, ne, najprej se dotikamo teh točk, potem grem kupit kartico oziroma srečko za loto in... Ja, potem bomo pa videli. Potem bomo videli, sporoči. Ali deluje ali ne. ja. Ja, tako je, ne, da dejansko si lahko barse vsak aktivira tudi sam na sebi, ja. Je pa vsem, pravimo, velik večji učinek, če se nas dotakne nekdo drug. A ne, ker v bistvu gre potem za ta prenos energije in je učinek ful, pač rabimo ta stik, rabimo stik nekoga drugega. Ne, tako, kot dojenček ni dovolj, če se sam sebe dotika, ampak pač rabimo stik nekoga drugega. Tako da najprej mogoče pokažem, kako si lahko gledalci to sami, potem bom pa še na Suzani pokazala. V bistvu tle za ušesom, za uhljem, imamo eno tako kost. Vsi jo imamo. In najdemo jo tako, če damo 3 ali pa 4 blazinice prstkov skupaj in se predstavimo čist tam, kjer je uhelj pritrjen na glavo in potem s prstki drsimo nazaj. In na tej svoji poti bomo zatipali en tak hribček, v bistvu kost. Eni jo imamo dost blizu, eni jo imate dost bolj stran nazaj, eni niti nimajo toliko izrazite, ampak samo neki točki tako glava se malo noter ugrezne. In dejansko za tem hribčkom je v bistvu ta trakus sadkov, se imenuje ta prijem, ki je najbolj celosten in je v bistvu povezan z vsemi področji. Tako da, če tega prijmemo, smo največ naredili. In si ga lahko držite 10 ali pa 5-10 minut pred spanjem, da se aktivira. Potem se boste tako ful umirili, tudi če roke potem sprostite, načeloma ta točka bo še naprej aktivna. Ne? Tako da ta se imenuje trakus sadkov, najdete ga tako za uhljem, v bistvu greste čez to kost oziroma ta hribček in potem samo je nežno odložite. Noter. Ja, tako v dolinco noter, ne? Tako da lahko zdaj še vam primem. Ja. Najbolje je recimo, da se to naučimo s partnerjem in potem izvajamo to terapijo lahko tako. En na drugem. Ne? Ja. To je idealno, a ne, pač tudi ful je doprinos partnerskemu. Ko pa pritisnemo? Ampak vi ste zelo nežni. Ja, nežen dotik je. Bolj, ko smo nežni, bolj ima energija prosto pot. V bistvu je dotik čistko zelo nežen, a ne. Aha, potem, ja. To je v bistvu ena taka najbolj univerzalna točka, ki dejansko sproša tist, kjer imamo trenutno največ nabrane energije, največ nabranih občutkov, misli, čustev, največ naboja. Mogoče tist, to področje, zaradi tega se najbolj obremenujemo trenutno in vam bo spraznil glavo. A ne, med bars terapijo v bistvu tudi gostota misli se zmanjša do 90% in nas kukar resitira, jaz rečem. A ne? Potem ni več miselnega stresa. Ja, so pa po večini točke ob strani glave. A v bistvu so po celi glavi, to je bila zdaj slučajno ena, lahko pokažemo še kakšno. Ja. Točka za zdravljenje, ki je tudi dost v bistvu taka uporabna oziroma si jo ljudje želimo aktivirati, je na sredini sence, tako da se lahko s kazalci vsak dotakne v bistvu tako nekje. Na sredini sence je tak, čist mala taka vdolbinica, se jo lahko v bistvu pri sebi začutite in samo nežen dotik in se spet v bistvu ta točka lahko drži 5 minut, 10 minut, če si jo sami delamo in na ta način jo aktiviramo, potem je pa tudi ona sama aktivna še naprej oziroma se nam aktivira sama od sebe, kadar jo pač rabimo. Kako pogosto moramo to izvajati? Ja, meni je tako, meni so barsi tak doprinos, da jih pač se trudim prakticirati enkrat na teden, zaradi tega, ker mi toliko lajšajo funkcioniranje v življenju na vseh področjih in tako, a ne, če nekaj deluje za naše telo ali pa za naše življenje, zakaj ne bi tega redno uporabljala, ne? Sicer pa po potrebi, a ne, človek, ki pride na delavnico, pa nekaj časa to uporablja, da vidi, kaj lahko pričakuje od barsov, a ne, potem sam zna začutiti, kdaj jih rabi. A ne? In prav pridejo ljudje, organiziramo tudi izmenjave, to so v bistvu druženja, kjer lahko vsi, ki so že bili na delavnici, pridejo in potem drug drugmu, a ne?
če pač nimajo partnerja, ki bi bil za to ali pa prijateljce, s katero bi se lahko izmenjevali, imamo pač mi organizirana srečanja, kamor lahko pridejo in si pač z ljudmi, ki so tudi bili na delavnici, izmenjajo tretma. Ne. Super. Tuda. In kje je točka za denar? Ja, točka ne? Za denar ja. Je pa v bistvu tri blazinice od tukile na vzgor. Če gremo tako čist naravnost na vzgor, tri blazinice nekje, je taka vdolbinica in tukaj je točka za denarja. Ta nam pa briše vsa prepričanja, ki jih imamo o denarju. Kako ga dobiti, da se moramo za njega matrati. Vse, kar smo se odločili, pa ni resnično. Tudi potem imamo več lahkotnosti z denarjem. Ne? In lahko pazimo tudi več pretoka z denarjem. Ali pa mogoče nam ni problem zaračunati, ker smo prej imeli kar neko blokado, pa smo se obsojali, pa nismo hoteli, da bi ljudje mislili, da se nam gre za denar. V glavnem, vsi koncepti se nam nekako začnejo raztapljati, in potem res opazimo, no, da imamo večjo lahkotnost, večjo radost v denarju. Ne? Nimamo več teh sodb. Da, držte si to točko. Držte si, ja. Ampak kaj pa recimo vi, ki izvajate terapijo, čutite, ko imate klienta pred sabo? Ne? Občutite to energijo, ja. Občutite mogoče težave, se mogoče na dotik tudi čuti, kje ima človek kakšno blokado? Ja, v bistvu to se lahko začuti, a ne zato, ker tam, kjer energija v določenem pač tretmaju bolj teče oziroma se več dogaja, vsak začne, vsi smo senzibilni za energijo, to ne bi biti nekaj posebnega ali pa jaz nisem nekaj posebnega, kar nihče drug, naprimer, ne bi mogel biti. Vsi smo ful senzibilni za energije, je pa res, da smo dost zaprti oziroma zablokirani, ker nas ne spodbujajo v to. A ne. Zato jaz rečem, po 10 terapijah, ko jih nekdo izvede, vsak začne čutiti energijo, nekateri že na delavnici, a ne, in to obliki toplote ali pa nekega utripanja ali pa dejansko pač občutiš neko tako sproščenost v svoji glavi. Vsak to zaznava na nek svoj način. Velikrat mi ljudje rečejo, da dobivajo mravljince. Vprašala ste, kaj jaz čutim, ko imam nekoga na terapiji. Jaz v bistvu čutim, koliko mu barsi aktivirajo življenje. Velikrat imam tako, kakor da, pač, da bom tako mogoče grdo rekla, ampak kakor da en robot se je spremenil v človeka. Ker velikrat smo ljudje tako odsotni, sploh od sebe, nismo v stiku, niti s svojim telesom, poganja nas en stres, živimo kot eni roboti, dobesedno. Ne? Med barsi pa dejansko začutiš to svojo, pač svojo resnico, svoje bistvo, svojo energijo, svojo moč in čutim telo, ne? Kako se v bistvu odpira, kako se v bistvu prebuja in kako ta človek postaja to, kar je. Ne? In vsi pravijo, da se po terapiji počutijo ful lahkotno. A ne, kakor da bi lebdeli, pomirjeni so, v bistvu vstopijo v energijo obilja, a ne, ni več tako, ne moreš se sekirati po bars terapiji, a ne, prazno glavo imaš, dobiš neko zaupanje, a ne, v življenje in potem kakršnekoli izzive imaš ali pa tudi bolečine lahko odpraviš s tem, a ne, vse je ful bolj lahkotno. In jaz, na primer, osebno, ker sem prvič prišla na delavnico, nisem verjela v to tehniko, a ne, nisem bila čest prepričana, kako, ker tak, pač, kako bo zdaj neka tehnika, nekdo me bo malo masiral po glavi, čeprav to ni masaža, meni spremenila življenje. A ne. Pa ki sem bila takrat zelo hiperaktivna, nemirna, polna skrbi, nisem mogla zaspati, ker sem imela vedno neke dialoge v glavi in to je bilo pač sred dneva. A ne. In ko mi je pač ženska, s katero sem bila na delavnici v paru, aktivirala barse, jaz sem imela nobene misli, nisem imela v glavi za tisto uro in jaz sem bila fascinirana, koliko me je to instantno sprostil, seveda sem takrat še hotla kontrolirati terapijo in sem imela odprte oči, a ne, drugače lahko tudi zaspiš ali pa se čist sprostiš, ampak jaz sem vedela, da tukaj nekaj je in da jaz želim več, a ne, zaradi tega, ker me je toliko spraznal glavo, nič nisem mogla razmišljati, bila sem čist sproščena in hkrati sem dobila nek občutek, da je vse ok in da bo vse ok. In tudi začutila sem, da se mi je po telesu v bistvu, da se mi je začel nekaj pretaka, čutila sem mravljince po nogah, čutila sem, da je stekla energija, čeprav takrat nisem vedela v bistvu še nič, kaj se dogaja in tako. Ne. Hvala, ker ste terapija. Ta več delili danes z nami. Ja, odlična terapija za vse, ki imamo radi nadzor. Ja, pa tudi, predvsem nad sabo, ja. Nad sabo, tako, nad sabo, ja. Ti sem mislila, ne? Hvala. Ja, da imam nadzor nad tabo. Hvala lepa.